Sem rao, ok, čisto tako. Jaz sem kriv, da so odzuni, ker Pušnik je rekel, bodimo noter. Eš kaj, čakaj, sorry samo. Ne vem, a ne vejo nič ljudje o tebi? Ne. Zakaj bi pa vedli? V glavnem, dober dan, da se v stand-upu in vseh ostalih mojstrovinah, se pravi povezovateljstvo, voditeljstvo, nastopanje, igralstvo, skeči, ni da ni mojster mnogih stvari. Danes je z nami Sašo Stare, žive. Ej, živo. To je to. To je to, to je vod. E, to je vod, ja. The best. Zdrav, pozdravljeni. To radio voice. Ja, ja. Ne moram kaj, hladno je. Ja, hladno pa je, hvala Bogu, se je zima. Zakaj delaš te oddaje? Sorry, jaz sem kar prevzel... Ja, vse to nočni narobe s tem. A te kdo že pa, si že povedal? Ja, valjda, parkrat. Bom še enkrat, ni panike. To je namenjen izobraževalne namene. Se pravi, ne rabimo biti zabavni, ne? Okay. Ni to klasičen nek podcast, kjer bova pokala šale, ja, ne? In govorila stare gostilniške vice, ampak je za namenjen mladim komikom. Če bi recimo zdaj začel, ja, si lahko pogledaš malo te intervjuje in dobiš te nasvete, kako na začetku. Se pravi... To je good. Ja. To je zelo dobro. Hkrati je pa to nek posnetek stand-up scene v Sloveniji v tem trenutku. Če bo kdaj sreče, bo iz tega rad dokumentarc. Ok. Sam ne iz teh posnetkov. To si sam sem rekel. Pušnik v prihodnosti. Pa it montira tole skupaj. Ne, buhne, daj stari. Ne. Ne. Dokumentarce se drgače. Z dejansko kamero. Ja, valjda. To je GoPro. V stand-upu malo se pogovarjati. Stari, mislim te spraševati, kako je začel pa te improv lige, pa vse to, ko vemo. Kaj si me že poslušal. Ja, ne, pa folk to ve od tebe, stari. A ne, ne vem. Ja, ne vem. E, ful zanimivo je bilo zadnjič, ko si v Rogu nastopil. Ja. In si rekel, ma stari, tle sploh folk ne ve, kdo sem jaz. Ja. A ni to dobro? Ja, to je tak luksus, stari, ker... To je luksus. Kamer koliko... Mislim, luksus, to se zdaj sliči, kako da vsi vejo. Vse ne vejo vsi. Ja, ne, sam ne stari, bil si v reklamah, veš, skečoholike rolajo, ja, po televiziji, celoga fuka enih rostov si delal, oddaje, ne vem, koliko oddaj imaš, že ti za sabo te neke otrocko jih matraš pri kuhanju, ali kaj? Ne, jaz jih spodbujam, drugi jih matrajo pri kuhanju. Sorry, pa sem te plunil, da si me plunil. Po faci? Ne, tako bi. Ja, pa je vse v redu. Ne, ful si na televiziji prisoten, ne? Ja. Mislim, I guess, ja. Ja. In sem, ja. Zdaj to je zdaj čuden, ja, sem, delam odaje. Ja, to je the best. To je super, ja. In, ok, zdaj glede na to, da se pogovarjamo kao o stand-upi, ne, kire veščine iz stand-upa ti najbolj koristijo pri televizijskih nastopih, evo, tako. Oh, shit. Mislim, fora... oddaje pa TV-a je, da je ful drugač kot stand-up v osnovi. Zato, kaj pri večini oddaje, razen tiste, recimo, ajde, Slovenija ima talent, žive oddaje, imaš tam publiko, zares, ne? Ampak večina snemanja ni pred publiko, se pravi, ti si v stand-upa navajen, nekaj poveš, imaš reakcijo. Reakcija ti malo pove, a delaš dobro, ne? Tako da na oddaje tega nimaš, ne? Pač, ok, no, mislim, lahko začneš, lahko nasmejiš ekipo, sam to je več, ko ne moramo ponavljati, pojezdu, ko se kamera trese ali pa kaj. To pa pač ni dobro. Ne, mislim, v resnici šale, pisanje šal, pa to, da si čim bolj naraven, a ne, tako kot tudi na odru nekako moraš biti, sam je pa presenetljivo malo, zakaj jaz razmišljam o grafih, ne vem, ampak pač... Gramografe. Ja, ne, Jesus. To pravi, imaš neko množico stvari, ki se stavlja stand-up, pa neko množico stvari, ki se stavlja TV. In to se zelo malo pokriva. To so presečne množice, drugače. Presečne množice. Zakaj jaz to govorim? A si morate matematiko v šoli? Ne, sploh se to mi ni jasen. Ne vem, ampak, ko sem razlagal, to sem dobil... Sliko. Ja, sliko dveh množic, ki se presekate. Evo, super. Kuk recimo, ko razlagaš zgodbe, bodi si na stand-upu, bodi si televiziji, kuk sliko to dejansko živo vidiš, ko govoriš zgodbo, recimo? Ne, načeloma nisem toliko vizualen, ampak če pa sem, je pa tako, da probam ne biti,
A škaj problem je, recimo, nekad, včasih je zgodba, ki jo govorimo na odru, čisto izmišljena, kot veš, ne vem, če oni vejo. Mora biti izmišljena, ja, malo kdaj, ja. Kdaj pa je na temelji na dejanskih dogodkih, ne? Pa potem jo peleš v neko novo smer. Ampak fora je, če je problem pri pretvarjanju dejanskih dogodkov v material, je, da imamo tendenco ljudje nasploh, ko je nekaj resničnega, dati preveč informacij. Se pravi, takrat si jaz aktivno probam ne predstavljati, pa se točno spomniti, kaj je bilo. Če zaradi tega, še posebej na začetku, ko delaš šalo, ne, kad, pač šalo, ki jo na začetku delaš, pa tista šala, ki na koncu je taka, ki jo ponavljaš, to sta zelo dve različni žvaline. Se pravi, probam čim manj dejansko si predstavljati, zato da se izognem nepotrebnem. Ne, ja, veš, ampak pa je pa prišel Marko, Marko je, oh, veš, on je, no, srednje šole v glavnem, to je ful enih informacij, kak šala ne rab, ne. Naš spomin deluje na drugačen način, kot setup za punchline. Tako da probam se aktivno ne, razen v trenutkih, ko pa res hočem, recimo, kakšne šale zahtevajo čustva. To je zdaj čudna stvar za kupo. Ne, ne, to je ful dobra stvar, to je ful dobra stvar, ki jo zdaj povedal stvar. Ja, kakšne šale zahtevajo čustva. Recimo, jaz sem, ko sem začel delati en set, to sem, so že govorila enkrat, ko sem začel delati en set, ko sem prvič delal šale o tem, ko sem debel, pa vse te stvari, ko sem... Te te neočitne stvari. A ne, ampak jaz toliko časa nisem teh for delal, ne? To sem res začel kasnej kot komik delati, zato ker sem se mam slepil. Dobre, stari. Glavno, sem kasnej se začel barati s tem. En imajo barno slepoti, en imajo slepoto za vago. Ja. Anyway. No, ne. Back to the point, no. Ja, in sem delal te fore in sem videl, da pač, ne vem, taka zanimiva stvar je bila, ko sem govoril te fore, pa sem bil nasmejan, ko to prvi parkrat, ko poveš fora, pa si happy, da ti deluje. Sem bil nasmejan, pa ko sem delal na naslednjem nastopu, sem pa šel čez fore, pa sem razmišljal, čak, a sem prav naredil, ne vem, karkoli, vse to, kar se ti dogaja v glavi včasih. Pa se nisem smejal zraven in sem bombo. In pa sem bil tako, čaki, kva, pa sem še enkrat čul, pa sem še enkrat bomba, pa sem pa malo pogledal, itak sem nekaj snemal, sem se poslušal, pa malo sem razmišljal, pa sem dojel, da je bila razlika, je bila v tem, kako sem povedal fore, ne. Prvič sem bil nasmejan, sproščen, vse to in je bilo ok, ta drugič sem bil pa malo bolj resen in potem se drugo čustvo vzbudilo pri folku, niso bila, aha, vsi se malo delamo norce iz te njegove zadeve, ki ga mot, ampak je kar nekaj dratel, o, ta bogi bajs, bogi, bogi. In to je ful manj smešno. Deno, nehi papat. A veš, in to ni produktivno za smejati ljudi. Tako da tukaj je bilo pomemben, ko govorimo o teh... pomemben pri teh, ko govoriš o osebnih državah, pa to je, da pač daš to neko čustvo. Ja, ok, vem, da to je, ampak se obadam s tem, pa imam nek smisel. Zato, kar res tudi imam, ker v bistvu res nisem ta, o, ne, ne vem, kako skuš. A veš, pač ja, vse ja. Vem, sam pač ne. Ne, mislim, se bom. Drug let. Ja, ne, vse to je zdaj že. Da, zdaj že, 22 je zdaj. Taka lepa okrogla številka, da se moje okrogle številke malo zmanjšajo. Ja, tako da to. In pa ene druge šale zahtevajo nekaj druga. En punchline moram povedati, nam zdaj razlagal, ko bo na cel setup, ampak en punchline moram povedati, tako kakor, a veš, da govorim eno pravilco, zato da ima efekt, ker drugač ga nima, veš, kaj ka čustva so pomembna od zadi za besedom. Ne. Tako da takrat, ko pravim čustva, si pa ful probam predstavljati, zato da res padam noter. Sam, mislim, to je pač včasih padam, včasih ne, pač to je tako, ampak ja. E to veščina, ki se je pri improtu naučil, jaz bil pred tudi gledališnik? Jaz sem, veš, že od rojstva, genij za igranje. Ja, to je malo impro, ja. Je, impro je biti v trenutku, raziskati malo like, malo s čustvi se igrati, pač. Dejansko je impro ful velik tukaj zraven, ampak malo pa tudi je sam to, da ka si na odru, pa imaš joke, ka veš, da bi mogel delovati, pa ti ne. Pa probaš, ja, a ne? Ampak veš, da mislim, tako se ti zdi, pa ne, pa se je, a veš, vse v formuli, ne, komedije, ja. Karkoli to je, se ti zdi, da bi mogli delovati, pa nekak ne. Pa začneš razmišljati, mogoče so pa še eni drugi aspekti
ustvarjanja, a ne, in tle priješ pa do čustov, pa do teh groznih stvari, v katerih dva tipa zelo težko govorita, a ne, da če v sebi čez gledata, tako kot da pijeta skupaj vaš čas. No, gre na lažji temo, menstruacija. Ne, ok, zdaj, povej mi recimo pol, kako pa pol skeč generiraš, evo, to. Aha. Da greva še na tretjo obliko, zdaj smo imeli vsega pomalj, zdaj pa skeč. Skeči so taka zanimiva živalca, zaradi tega, ker so bili, ker so dosti bili s temo, kar delamo v stand-upu, pa ful delač, zaradi tega, ker so še, ker so filmska oblika, ne, to ni sam, prijaš gor pa govoriš. Smešani s tem smo se kar dosti v bistvu obadali, ker smo delali oddajo. Zadeva je bila taka, da ti imaš zabavno idejo in naš proces je bil, 3-4 korake, bi rekel. Prvi bil, da smo, če se, zdaj pač ško, pred to povem, vse te stvari, kaj govorim, to so moji spomini, lahko, da sem kaj tudi si drugače zapomnil, ker imam za en direkt spomin. Ampak ne, se pravi, ja, ne par korakov je bilo. Se pravi, prvi bil, da smo se nekako dobili, Aleš, Jerne, jaz pa Gašpor, smo imeli redne sestanke in na te smo prinesli ideje za skeče. Ne? Se pravi, ideje je, pa prej smo prebrali ful enih stvari v skečih, pa ne vem, kako so po teh teorijah neki, kako morajo biti sestavljeni, kako, kar je dosti podoben, kako improprizori tudi delujemo. Pa šale v bistvu nasploh, ampak še, se pravim, še filmski aspekt je tukaj. In smo imeli ideje. Ideja je lahko simple bila. Recimo ena ideja je bila, a veš, kako to, se pravi, če ste gledali teh skečov, ki so bili ven, releaseni na YouTubeu, ki jih lahko tudi pogledate. Zdaj, ali, pa stran... vojote, ali pa plačate voje, ne mi strašiti folka. A ja, ja. Ali pa plačate voje, ja. Yeah. Definitivno, supportite. Mislim, voje je naš support, odete vi supportati vojo. Pa tudi druge kreatorje. Pa pljučen, co to bi na želu. Dve stupinje. V glavne, pri prvem koraku sva še kar. Ja, ne, to bo traja, stari. Čakaj, prinesemo idejo. Ideja je, recimo, če vzamemo ti skeč s policajem, ki ima truplova iz prve sezone. Ne? Ideja je, kaj če policaj en ga ostal, pa mu drži samo zaradi pač najbolj brezveznih stvari, ja. Pa ignorira ono truplo. Ne? S tem pokažeš, kao, da se da sam probajo malo zajebati. To je prva zadeva in potem priješ z idejem. Vsak je prišel s par idejem, ne, a veš, tako, to je bila ena od tunih, ki so šle čez. Ja. Pa, no, pa še pet idej, ki so brezvezne bila. Isto kot pri džoki pa. Ja, točno isto je. In potem smo se predebatirali, komu je bilo kaj všeč, ali ne, kam bi lahko kakšna stvar šla. To je bilo zelo skupinsko, v bistvu. Kam vidimo, da bi, spravo ti si prišel, rekel, jaz mislim, da bi ta skeč lahko šel sem pa sem. Drugi so svoje povedali in če je bil sprejet, je šel v naslednjo fazo, ki je bilo pisanje tega dejanskega skeča. Včasih je en napisal, včasih sta dva. Ko sem napisal skeč, le vsak skeč ima neka, ne vem, eni so bili na, ene parih je bilo napisanih tako zelo po šabloni, ene parih je bilo napisanih čist tako, vedeli smo, da nočemo delati internetnih skečev, v smislu 10 stvari, kako jeti na skret, ne vem. Hodili smo delati filmske skeče, ne, se pravi, izseke filmov, pa vse to. Se pravi, smo naredili scenarij. Scenarij je bil stari razlagati o temu, ne vem, kako sploh razložiti, kaj okay, je. Ok, how to write a screenplay, pogledajte na Google dosti tega. Ne, in potem smo se dobili spet in smo šli čez scenarij. Vsak je bral eno vlogo, tako kot je bilo potem v skeču, potem smo bomo upravljali črta, dodajali, mogoče bi drug konc. Recimo zdravnik, tist, kaj je... Aleš je v bolnici in bo imel operacijo in ignorira žensko zdravnico. Ja, ja. Ja. In v bistvu vse tipe hoče, na koncu je Gašpar kot hišnik, v bistvu reče, ja. No hvala, gospod zdravnik, pa tako ne pač. Ta skeč je rato tako, je bil na začetku do polovice, je bil tak, kaj je, več ali manj, druga polovica smo jo pa malo iskali in to je v bistvu najbolj tak skeč, ki smo, mislim, da res tam ga se stavili. Dve uri smo bili v eni popravljali in imeli končen. Ne? Če pa ni se zgodilo tako, da smo imeli končen scenarij tam, je pa popravki, nekdo šel domov, popravil, pa če ni šlo, smo pa naredili taktiko imeli, da nekdo drug zaključ scenarij. Včasih se pač ne moreš, imaš ti eno idejo, mogoče bo en drug boljši zaključek najdel. Pa včasih je bolj imeti sveže oči tudi za stvari, tako da je bilo to. No. In pa imaš še par scenarijev, ki so bili popolni skoraj od začetka, par scenarijev, ki niso bili, pa še ta največji problem pri skečih je ta, da nimaš pojma, kaj bo dobro.
Zato, ker dejansko je tako malo tega bilo, noben ti zares ne more tako ful svetovati, pa vse to. In pa smo imeli skeče, ker so scenariji bili, o moj bog, fantastični, pa smo pa posneli, pa smo bili tako, ha, ok. Pa imaš skeče, pa ker so bili scenariji, tako, ja nič, moramo narediti, pa smo posneli skeče, pa smo ga gledali, pa smo rekli, damn, to je bilo dobro, ratel. Tako da v resnici je ful nemešne. A ti režeš tukaj kaj ven, ka mene bo treba malo zrej, oh, nope. Jesus Christ. Stari, for o tem, da vsaka informacija je dobra. Veš. Pa jaz bluzim dosti. Vse to v redu, vse ima folk cajt. Če to gleda, če ti ne, lej, v redu je. Ne. Ne znam ti, for o je, da bluzim toliko, zato ker ti ne znam direktno odgovorno vprašanje. To je the best, stari. A jaz gledam one Američane po 2 ure, govorijo stari, da povejo eno pametno stvar. Ja, sem tisto milijonari, noben od nas ni milijonar. Ja, dobro, jebi ga, pač, ni še povezavo milijonarja. Ne, kje so bila tretji koraki, se pravi scenarij, ja. Pa realizacija, ja. Ko pa ali pride? Montaža. Montaža. Montaža smo delali tudi sami. Ne? Ja. Se pravi, montaža je pa tista zadan edit scenarija, kaj imaš ti posnet, kaj imaš vse in v montaži, mi smo imeli en scenarij, ki se nam je zdel, ok, pa smo ga pa posneli, pa se stavim jaz to skupaj, tako 8 minut. Koliko mora biti ta dolg? A ja, 4. To je super, lahko zrežeš sam te slabe stvari ven, pa te dobre nadstiš. Ja, sem... Pa zgodba trpi. Ja, to je. Da, to je bil en izmed teh scenarijev, ker je bilo tako, da se je na, da se je na besedo na besedo dosti navezval in pa je bilo... Se je zgodil, sem taj bil ja, škok editinga pa vse. No, montaža je ta zadnji del pač editinga scenarija. Tam zrežeš ven, kar je nepotrebno. Tis najbolj vidiš, kas, in po ene slednjič, kar daš čest, ne vem, 10 skečov, smo pa že pri pisanju vedeli, a to mora biti tako, ne vem, pač dejansko se očiš sprot, kad delaš. A, se pravi, isti kurac kot pri stand-upi. Ma ja, vse je isto skos. Pač, a veš, na začetki pišeš joke, ki misliš, a fakt, to je dobro, in ja, bombaš na hard, pa dobiš pa s časom feeling, jaz ga še nisem, by the way, ampak... Je bi ja, ga iskrenost. Ampak se proces ne spremeni, ne, sej, vsega, ja. Proces se ne spremeni, sam malo prej pogruntaš ene stvari, kasneje, ne. Recimo zdaj, kad delam jaz šalo, kad sestavljam joke napram men pred 10 leti, ne, ali 7 ali whatever, je fora sam, da hitrej vidiš, ne, hitrej priješ do tega, kaj hočeš povedati, pa kje vidiš šalo, ne. Sam čas se zmanjša, ampak proces je pa isti, greš, probaš, če ne gre, nekaj si narobe naredil, boš popravil, ne, tako naprej. Pri skečih je isto, samo da pač v enem aspektu ti moraš še zmeraj dati skeč naprej, podajati ven, tudi ja. Če ni čist vse, tako kot si hotel, da je. Ne. Sam to je ful dobro, ker če si bil ti tudi editor, ne, se pravi ja. Na konc končnega produkta, pa točno ve zdaj, ko delajo oddaje, če te tisti editori hočejo narediti smešnega ali ne, ker lahko sam porežejo punchline in si fucking ne bil brezvezen človek na svetu lahko. Ja, mislim, da to sva se tik preden sva začela snemati, sva se lih pogovarjala o tem, da je pač razlika v vdaji pa v stand-upu, da stand-up mora biti smešen, ne glede na vse, pač to je tvoja edina naloga kot stand-upper je, da si smešen. Vdaje imajo še druge, a ne, ideje, recimo, ko smo delali, recimo, veliko enih mojih šal se je zrezal ven iz Malega šefa Slovenije, kada moje šale se mi zatekajo. Zakaj sem jih pisal? Ne, se je izrezal ven iz oddaje, zaradi tega, ker je poanta je bila bolj na otrocih. Ne? In pač mogoče, vsej kasnej, ko smo delali, je bilo, sem videl jaz to, ampak na začetku sem malo več šal napisal, ko sem izdelal. Rešilce, upam, da slišal rešilce, ja. Ne bo se slišal? Ne slišal. A ja, pa sam mene moti, pa zgledam jaz, ja, kar tako, folk tako sred stavka nekaj pogleda. Ta Sašo je čuden. Ta Sašo je za Napolje. Ta je malo buir. Kar sliša ene zvoke, ne, rešilce še bil. Ker smo ob celoški zdaj, ja. Da mi se vozijo. Ja, tako da, kaj sem govoril? Ja, da nisi usredna figura ti, ne? Ja, ni, in so otroci, ne? In to je bilo pomembno, ko se oni počutijo, ko moj odnos z njimi, da jaz potolažam, ko so zelo, kaj pa še zelo stresno okolje, ker nekrat, eno uro imaš, da skuhaš kosil za nekoga, ki mojim mami večinoma kosil kuhala, tukaj govorim mene. Mami ful dobro kuha očitno. Mami pa vsi burek maker in tekom cene Slovenije. Pa zaloge sladkorja v Mercatorji.
Ja, tako da daj zahtevajo različne storine, tako da to je vse to. Ampak ja, načeloma pa je, mislim, vse imaš dobre editorje, pa imaš slabe editorje, ampak nekako se mi zdi, da v teh oddajah nekako je kroke, no. Mislim, po moje. Cool, cool. Spravo moraš vedeti, da govoriš v bistvu njihovo zgodbo, ne pa svoje, ne? Ja. Stand-up je pa tvoja zgodba. Je pa, ja, jebi ga, se sedim na odri, ne? Ja, razen, ne če se nekaj da. Hodiče dober za lobe. the best. Stand-up, pa igraš malo na stand-up nazaj. Daj. Zanj si vljato na tale open mic, to mi je the best, starik. Vidim tako, jaz tebe jemljam za pač enega izmed boljših slovenskih komikov, ne? Naj mi tega dela, stari. Ja, se jih je ful malo, stari. Ok, thanks. Mislim tako okay, top ne. 10, da si ne, pa niti, pa ne, zdaj nočem biti nekaj lažno skromen, definitivno sem vrhunski, a ne? Ja. Ampak, ne. Neroden mi je, zato, kaj jaz sebe ne dojemam, tako, jaz sebe dojemam samo tako, ja, delam te fore, Pa grem na odr, pa grem popraviti, pa grem še enkrat na odr, pač to je sam, a ne, sam komik sem, nimam ful neki... Oh. Valda, vsak je... Mislim, rad bi bil čim boljši, kakor sem, no? Ja. Glavno to sem ti mislil reči, kul mi je, da dejansko še kar hodiš na open mic-a, ne? Ja. A veš, ker recimo enih, kakor so v Sloveniji znam kot komik in kol ne boš videl na open mic-i in ko greš na njihov predstav, tudi vidiš, da tist, kar oni rečejo stand-up, niti nima veze s stand-upom. Fora je... Da včasih je open mic sredina stand-upa mojega, pač da v bistvu dam nove fore, probam tam, se pravi, imam začetek, ki je zaživ. A bova sandvič razložila, za mlade komike. Ja, bova sandvič razložila, se pravi, daš nekaj, kar je preverjeno, nekaj, kar še delaš recimo, pa nekaj, kar je preverjeno za konc, zato da imaš... Se pravi, če daš rezine kruha, salamo, ja. Ki imaš fulerat, pa nekaj, kar ni preverjeno, veš, tako... Na kruh je v redu, zapravo kruhu moraš imeti. Ja, ne, sem tako, da bi dal ta pijoko, da ter... O, oh, Jesus. Ja, ne, zato daš to na sredo. Sam pa, ba, veš, pa ba daš tako, kaj ananas, v ene stories fule paše, ampak pa ba ga daš na pico. Fuck je, ne. Model. A res? Jaz sem mislil, da je to kr neki. Pa jaz sem bil tako, ne, ananas na pico, ne, mi te... Pa zanč sem v bistvu, smo zbrati na en... To je bila stava, stari, ja. Ja, bila je stava, sveda je bila. Vak je bilo dobar. Ma ja. Sam moraš dati dost eno hudo šunko. Ja? Ja, da je ta slano-sladko, stari. In ananas na pici gre čez. A veš, ko greš v skup? Suha salama pa jagodna marmelada. Ne, jaz grem domov zdaj. Ja, jaz se ne bom nimal. V glavnem, sandvič sva pozabila razložiti do konca, se pravi, daš preverjene joke na začetku pa na koncu nastopa, vmes pa? Vmes pa testiraš novo, tisto, kar še razvijaš, tako ne. Se pravi, to je recimo neke vrste open mic, pomeš pa dejanske open mic-e, pomeš pa dejanske... Ja, le, folk pozdravljala, v redu. Pomeš pa dejanske open mic-e, kamor greš. E, meni je oboje kulo, ne. Pač fora je, da kad si ti znotraj, okoliščine so drugačne. Se pravi, če sem jaz znotraj enega nastopa, ki itak imam preverjene fore, bo folk drugače razpoložen, kot če grem na en open mic, kjer ni nobenega voda, sam grem z jokey, pa vidim, kako je. Drugače se folk obnaša do šal. In še toliko bolj zanj, to, kar si rekel, da sem šel nekam, kjer sem bil zihr, da pač folk luksus. Verjetno ne ve. To je bilo the best. To je pa slovo dobro, zato, ker pač, če te folk pozna, imajo neke pričakovanja, pa neke, pač neke predispozicije, glede tega, kaj boš naredil, kar je the best. Mislim, se zato se toliko trudimo, pa vse zato, da nas folk pozna, pa pride na nastope. Sam, da boš pa zvedel, je šala res dobra, pa včasih je tudi dobro imeti neobremenjeno reakcijo od nekoga, ki nima pojma, kaj, kdo sem, kaj delam. In če tistega človeka nasmeješ, to pomeni, da ta šala bo delovala ma kjerko. To bo potem še ekstra bolj delovala za nekoga, ki te že tako rad gleda. Za nekoga, ki te pa... To je pač tako veš, da je dobra šala. No? Lahko povem eno zgodbico, sam na hitr ti o tem, Dej. Kako star jaz za začetnik stand-upa nimam pojma, pustimo to folk ve. Se jaz tudi odgovarjam, kada. V glavnem, v Maribori smo bili in Žerjal je super ugrel publiko, nov material je bil, vsi jokeji so šli skozi folk, ker se reži že na setupe, punchline-i razpadajo. Ja. In ful hvala vam tudi, da sem imel priložnost z vami v Koper ali kam že, v Figa bar smo bili. Ja, veš, in tam dejansko pol vidiš, kjer material ti dela in ne. Ker če preveč vroča publika, ti gre vse skozi in dejansko ne veš, ko ven zrezati sploh. Ja. To je dejansko na recimo... Mi smo delali open mic-e v Kranju, ne? Pa sem jih jaz vodil, pa organiziral pa vse to nekaj časa.
In potem se folk navad na te. Ne? In potem, ko sem jaz bil gor, sem imel nek stil, kako sem povezoval, bo vse skupaj. Kar mi ful in folk je pričakoval že nekaj, vere, tudi takrat sem dosti nekaj malo prcal ljudi. Pa je bilo vse super. Sam dejansko nisem pa dobro realnih reakcij ne, nazaj. Tako da dejansko moraš jeti malo ja, nekam. Zdaj sem jel pri majhki kulno, nekaj, kjer te folk še ne pozna, ali pa kjer te manj poznajo, ali pa je bolj random zadeva. To je ful drugač. Sam še zmer je pa včasih, bo sam fajn, pa ne boš vedel. Včasih boš na enem nastopu, pa boš naredil en set, boš mislil, da je the best, boš prišel na en drug, ne vem, maybe kakšen privat nastop za kakšno firmo ali kaj tega, ja. Kar se decembra recimo dogaja, boš prišel, okay, boš probil isto narediti, boš tako, kako? Kako pa čez stotine ljudi, tisoče ja. Ljudi, to ne sve, kaj za... Pač čez mer so take situacije, no. Ampak se to je pa tvora, evo, če je to mišljeno za mlade komike, če hočeš delati stand-up ali pa karkoli v komediji, to je najbolj pomembna stvar, se meni zdi, je da nikoli ne boste vsem všeč. Ne boš, ne moreš, noben ni nikoli vsem všeč. Kar pomeni, da bo 1% nastopov bo slab. Za vse. To bi je čisto od Pušnika do mene, do Valiča, ne vem, kogarkoli hočeš. Tera, kjer ga... Bila Brra. Ja. Do Bila Brra. To. Hotel sem se slovenskih držati. Slovensko sceno hočeš ja. Vzgajati, ampak ok. Do Bila Brra, do ne vem... Za vse... Sorry, sam nekaj se spomnil. Kaj? V redu, ja. Reč? Da, zdaj tako zgledaš, ko... To zdaj je v redu. A žde, da tako mene ne te rekli, tako slep procent sebe, ko kar veš, da si da tam 1% in potko Valiča, ko kar je tako... Čaka, Valič je ful dobro. Jesus Christ, ja. Se fora tem, da... Ne, to je ne, v glavnem, pustimo. Tako se generirajo joki... Ne, razložnej, to je ful... Tako se generirajo joki, da si pol to zapišeš in probaš, če smeš, ne? In očitno, če jaz smeš, probaš na vodri, ampak ne disat komiku. V glavnem, 1%, da zaključ. Ne, čist disaj komike, sam pač... Ne za njihovim hrbtom. Se si v kamero to povedal, sam ja. Povej, ne zdaj nekaj skrivat, le. Se sem ne, povedal. Jaz se s tamo ne strinjam, ne. Ja. Vidite, en izmed ljudi, ki so... Ful veliko naredili za to, da ta scena je definitivno. Taka, kaj je. On je nam vsem dal opcije, kaj je začel organizirati stvari v Kudo France Brešera, še takrat zdaj to CSK. Vidite, kar se veliko stvari tiče, bil en izmed prvih, kaj je veliko stvari naredil. Ja, jaz ja. Ga respektam in ga imam rad, kar me ni sram povedati pred celo YouTube publiko. Koliko ljudi to gleda? ja ne, maš vredno? Par sto folka bo pogledal okay, tole. Good. V glavnem, ne se sekirati mladi komiki, da se vrnemo na svetu, če 1% pač v... Nek procent nastopov bo slab. Ja. Pač to velja za čist vse. Vsi imamo slabe nastope. Pri nemi to 1%, pri meni je 1% malo več. ja, pač je tako, kaj je. In zdaj fora je, da boljši, ko si del časa, ko delaš, bolj, ko se okvarjaš s tem, da se razvijaš, ne? Ka pa če se ne boš s tem okvarjal, ne boš boljši. Bolj, ko se s tem okvarjaš, manjši bo ta procent. Sam bo pa zmer. In če lahko s tem živiš, če lahko greš čez ta, če boste kdaj probali delati stand-up, boste videli grozen občutek tega, da je tvoj nastop za en drag. Da v tistem trenutku imaš feeling, da karkoli si kadarkoli live naredil, je bilo narobe in zakaj sploh obstaješ. A je res? Ja, je ja. O, ja. Ja, imam zgodbe. No, lahko jo poveš, poj. Ta tišina pri slabem nastopu je hujša kot tišina na pogrebu. To je tišina. No. Ampak vsi imajo te nastope. In če lahko živiš, če greš lahko čez te nastope, si lahko stand-up komik. Če ne moreš, ne boš mogel tega delati. Ne boš mogel nobene komedije delati, zato ker pač komedija je zelo subjektivna. Ti imaš lahko ful fantastične komike, pa bo nekdo, ki on to nikoli gledal, bo sam rekel, to ni naš, to je drag, on ni smešen. Greš naprej ali pa ne greš. Povej zgodbo s tišino. Ne, tišino bo pa. Lahko bi povedal še to, recimo, da z leti, ne, kakor ti imaš kilometrino kar bistveno hujšo, ne. Okay. Se pa ne samo to, da se ti nasmijo na kirih nastopih, ampak tudi prag tvoje same kritičnosti se dviguje. Ja, to je tudi res, ja. Mislim, za mene zdaj, pa za Mars, mislim, za nas, no. Je slab nastop čist drugačen, kot je bil leta nazaj. Čas je bil slab nastop, če si bil nekje, pa se niso smejali, zdaj slab nastop, ne, če se niso smejali točno tam, kjer sem mislil, da se bojo, ali pa hotel, da se bojo, ali pa da sem pozabil nekaj, kar pač imam čas, mislim, imam slab spomin malo, in se mi to kdaj zgodi in potem, mogu bi to, in potem si čisto, ja. Mislim, ampak samo kritičnost, mislim, da če nisi samo kritičen, itak ne moreš po moje
Ne moš rastit, ne? Ja, pa tudi ne, bo, mislim, ne boš rast, no, pika. Tako da pač, ja, to je definitivno. Se tako, mislim, forever, se ti veš, kaj so vlak jeba po enem nastopu, pa kar nisem toliko zadovoljen, pa je tako, a kaj pa je, pa vse je bilo v redu, se smejali. E, ja, sam sem pozabil, ja. To si izdržujel zraven, ja. Mene moje. Ja. Ne, bilo super, a veš, publika, ne vem, jem vsi jih stari tip, a tam sem neki, ja. Ampak, ja, ja. Najbolj grozen je, kad ti je en joke, ko sem neki pozabil, ti unič, meni unič, ja. Cel feeling, pol uran ga nastopa, zato ga sem en joke neki pozabil. In pa sem, god, zakaj? Ali pa en šlok. Oh, za mlade komike. Ok, posluš. Ti boš imel, se pravi, boj na stopi, ki boš imel, ne vem, boš imel ali pa mela, nočem zdaj izključati kogarkoli. Ti gledalec ali gledalka, če boš delal stand-up ali delala. Imeli boste 200 ljudi, recimo v dvorani, ki se smejejo. Ali pa 200 ljudi v dvorani. Ajde, rečemo, da se jih 199 se jih smeje. Možeš pa enega ali pa eno, ker tudi tle ne smemo. Ja, takole, ker se ne smeje. In zdaj, po kjerikoli matematiki je to dober nastop, ampak iz enega razloga, ker ti delaš to, tvoje oči najdejo tega enega človeka in iz enega razloga se fokusirajo na to. In to ti, in če greš lahko mim tega, da te to ne moti, lahko delaš to, če pa ne. Ampak čisto vsakič, ko pogledaš v publiko, avtomatično gre oči na to osebo. Ne moreš mim tega. Tako da, to je zelo grozno delo. In pa kar probaš, da sme, njega, jaz njomam zdaj v glavi, prav eno specifično, se prav proti njej obračam. In pač, če lahko s tem živiš, no, da greš mim tega, da se ne oziraš na to, si lahko komik. Če te pa to ful vrže iz tira, pa dejansko ne vem, kako se, sam pač moraš jeti čez to. Ne vem, nimam nobene, kako kar, dejte razmišljati o fuzbolu. Ne, nimam nobene rešitve, razen tega, da pač, to se zgodi. Zanj sem, sploh ne imam bi to govoril. Ja, ne vem, ali primerno za na YouTube? Stari, ne vem. Zdaj, mislim, niti ni. Ok, okay, tudi naredite eno pauzo, da razmislik bomo porezali, če treba, ti pa povej. Daj, ne, najprej ni, nočem nič. Zanj sam hecna zadeva se je zgodila. Sam za kjero mi niso naprej povedal. Zdaj bilo ful dobro, če bi zamedali klubuke. Ali bi ti jaz nekaj klubuke, ali še ne. Ali še tako bomo rezali, ne pa pa. V glavnem, to bomo rezali, ba. Ok, ja. Zanči bila. Se pravi, sam nekaj mi niso, ene, tako je bil, imel sem eno stop in ene ključne informacije meni niso povedali, kaj bi mi jo mogli, po moje, bi bilo bolj, če bi mi jo. Se pravi, jaz imam nastop in imam tako nek, ljudje so bili zbrani in jaz, ful dobro gre nastop, ljudje se smejo, glasno smejo in so bili tako v pol krogu okolo odrčka. Pred mano se ful na glas smejo na desni, se ful na glas smejo na levi. Je pa tako malo mlačno. Pa sem bil tako, zakaj jaz na lepo? Pa se vem, da moj levi profil ni najboljši. Ajde, ne rečem. Sam pa, in jaz se ful k njim obračam. Mislim, mogoče me slabo videl, ker ni bil. Ker je bil tako malo, ali še on improviziran odr pa to. In jaz se proti njim obračam, ful bolj hočem delati tako. Pa še zmeraj, spredi. Pa drugač, fantastičen nastop. Se ful glasno smejo, kjerkoli tam, kaj se morijo, the best. Od spredi, desno, ful glasno, levo ne tok. In pa sem pa tako, jaz ne vem, kaj sem se zameril, levi. Zaključim nastop, grem dol in potem organizatorji še nekaj govorijo na odru. In jaz v tistem trenutku, ko sem stal ob odru, jaz vidim, da cela leva, ne cela leva, ampak tako večina leve strani gleda enega človeka, ki kreta. Oh, fuck. In jaz sem sam, jaz sem se, cel nastop sem se sakiral. Ja, a to ti... Tipi so bili gluhi. Ja, po moje, sam zato, da se ne bi, veš, kad ne veš, ne. Ja, če bi mi povedali to. Ampak pa sem se... Je bilo vse v redu, tudi smejali so se, sam pač gledal so nje. Ja, ne, mislim, ne, pa ne, vse model je bil kar hiter. Ja, bil res tako, ja. Ne bom delal, kar nočem, kar ni, ni niti. Hvala. Ja. To je neskreten. Vse to, nočem se delati norca ali pa karkoli. Sam pač hočem reči, da ta model, ki je kretal, je ful hiter kretal, v bistvu je ful dober, pa tudi mislim, da so se kar zabavili, ker na smejane obraze sem videl, tako da to me ful zanima, kako izpade stand-up v, pač v kretanju. Kaj si ne predstavljam, a se prenese čustva pa vse, a veš? Pa ja, ideje, to, ne, a veš? To mi je ful bizarno, ful bi se rad pogovoril. V bistvu ne, ti se moraš, čaki,
Ti se moraš pogovarjati z nekom, ki to dela. Zdaj boš ti med del dala, ja. Ali kaj stari. Okay, no. Kjer bo plačal? Daj najti. Ti moraš najdati nekoga, ki kreta, ki že kreta stand-up. Gašpar isto že nastopil enkrat nek nastop je isto imel, ko so kreta. Okay. Najteč ljudi, ki to delajo. Jaz poznam enega, ki kreta. Lahko to bomo skupaj naredili. Imamo že narejen. Fix me, Jani Medderdorf, ali grabo. Ja. Skoraj to je bil tak zanimiv nastopak. No. Pa je bilo tako lušten. Seba sem se malo z njimi pogovarjal, pa smo ugotovili, da je bilo jim čist fajn, pa vse to. Sam jaz sem se pa ful cel nastop, cele pol ure sem se tako malo zakiral. Kaj delam narobe? Nič, sam pač nisem mi povedal, da bo nekaj drugačnega. No. Jaz ne vem, je to za objavo? Jo, valjda, da je. Ne vem. Vse čist lušno. Mogoče. Sam zdaj ne moral klubuka zamenati. Ja, sorry. A, dammit. Kretanje, ja, the best. Ampak, ne, v bistvu, ali to je zelo zanimivo, ne? Ko si zdaj izpostavil ideje, ne? Koliko ja. Si, ali več, besednih igr imaš dokaj malti v nastopu. Ja. Nekih panov ali pa kaj tazga. Ampak že ideja, kako jo pol prelujem, še tle na tri humor, ne? Ja, ampak jaz si mislim, da predvidevam, da je nek humor tudi znotraj, ja, veš, takih skupnosti, kot so pač... Ne, to itak stari. In mislim, da pač... Ne, jaz se nadejam, da če slučajno se kakšna moja fora ni prenesla dobro v kretanje, da je pač model zapolnil svojo foro. Lahko da svoje joke, lahko da ima svoj set. Mogoče ima svoj set, pa da je dodal nekaj v to, ker ljudje so bili nasmejani. Kdo, stari, ja. Ti pa svoj set. Jesus. A ni bil to v Seinfeld nekaj enkrat? To pa ne vem. Ok, spustva, gre na stand-up. Sloh pogovarjajo o Seinfeldu. Ma ja, lahko. Sloh pogovarjali. Nekdo to gleda že koliko, 37 minut počne. To, ja, to je ful živa. Daj tole še pove, recimo, zdaj sva bila pri teh nastopih. Enkrat si mi v avto govoril celo zgodovino slovenskega stand-upa. Oh, Jesus. Ampak to je nova, zdaj šla okay. Čez, ne? Kje se ti vidiš čez 5 let? Tak pogovor bo imel. Tak pogovor, za zaključek, stari. Zaključek, s tem bova zaključila, s to depresijo. Ne se bati. A veš, kar tvoji kolegi, ne vem, recimo zdaj, ja. Ful vas nastopa, ti si medijsko zelo prisoten. A imaš kako željo, da bi napisal svojo uro že materijala, pa jemo solo show? Zdaj recimo, ne. A se že čutiš? Sej to, ne. Ne vem. Mislim, imam, a ne, folk, kolegi, komiki pač pravijo, da bi lahko, da je smiselno, ne. Jaz ne vem, meni se zdi, da jaz ful cenam nek, ne vem, če za to sicer, če kdo tako to vidi, ampak jaz cenam nek skill, kaj je v stand-upu, ne. Različni ljudje imajo različne skille, se zato je pač. In se mi zdi, da bi rad malo več skilla še prej, bi se... Sam to je zdaj tako, to so neke moje, veš, kaj ste, negotovosti ali neke preveč, mogoče sem kdaj tudi preveč samokritičen za kakšne stvari, ne, ampak se mi zdi čisto tako, da najprej bi rad za nek show, ga ne bi mogoče čisto sam delovno. Mislim, se zato z Gašperjem zdaj nekaj se pripravljava, da bo skupaj eno zadevo. Pa se to so oni z bradom že naredili čisto super, veš, 4-20 minut pačaval. Ja, ja, sam mi imam malo drugačno idejo, ampak ja, z Gašperjem bi rada nekaj, bova nekaj pripravljala za to sezono zdaj. Pa drugače za solo show pa ja, mislim, s časoma bi to valjda rad imel. Sam, se pravim, jaz imam rad bi imel, veš, da je tist, kaj je solo show, da je res na nivoju, kaj bom jaz zadovoljen. Uh-huh. Kar je zelo taka past, ne. Zato, kaj ti imaš komike v Ameriji, ja. Kaj že Dave Attell, ne? Ja, on ima neke 3 speciale posnete, pa ne izdane, zato kaj ni dovolj zadovoljen z njimi. Ne? Veš, to spet ni zdrav nivo samokritike. Ne? Na eni točki moraš tudi vedeti, da si malo samokritičen časih tudi zaradi ajde, strahu. Ne? Še zmeri je en element tega, da se javno hodaš izpostavljati na odr, je še zmeri, da... Nek element strahu je prisoten pri tem, da prideš gor pa govoriš svoje osebne karkoli, zgodbe, strahove, ideje, whatever. Drugo je pa, mislim, en del je pač dejanska samokritika. A ne? Zdaj pač, ne vem, vem, da imajo ljudje kakšni enourne šove, maybe bi jaz rekel, da je počaki še kakšen let ali, ja, ja. Ali pa dve. Ne? Ampak to je spet, lej, ljudje
kdo sem jaz, da drugim govoril. Pač nekdo se je počutil sposoben ga narest, to pa je šel narest. Tako da ja, jaz bi imel, bom, v naslednjih petih letih bom imel solo show, ne vem pa kdaj. To je grozen, da to ne bo zaključek, to je grozen. Itak da ne. Malo je treba umiriti debato. To je grozen. A se vidiš bolj kot povezovalca, bolj kot stand-upper? Zdaj trenutno. Povezovalc... Te oddaje pa to, kaj se graš. Škoda, jaz sem nekaj časa nazaj sem ful razmišljal, zato kaj jaz sem na začetku ful več delal impra, pa poj skozi postopoma več stand-upa, pa zdaj še vse druge stvari. Pa sem se dolg časa nazaj sem se definiral z enim dost širokim pojmom, ki se mi zdi, da nekako pokrije vse, kar počnem, to je komik. Ne? Uh-huh. Pač se pravi, jaz tudi, kaj povezujem nekaj, probam biti zabaven. Sem zabaven, probam biti sem. Nekak, nek element, pa ne, nisem ta resen, a veš, ne boš me videl nekje, ko bom povezval dogodek, pa da bom, ja. No in zdaj pa naj pride na odor, ja. Vabim gospoda župana, da pove par. Ne, stari, pride župan gor, ne. Ne, mislim, veš, vse delam nekako z tega komičnega angla, tako da jaz sem to, ne. Zdaj pač jaz ne mislim, da bom nehal stand-up delati, nikoli. Zato, ka pač... Je neka osnova, ne? Ja, mislim, to je nek... Pa jaz mislim, da stand-up se ne bi noben odločil delati, ki ga res noče delati. Ka vsi, ki ga začnejo delati, vejo, koliko pač lih to, kar sem prej govoril. Pač vsi te bombanja, pa to, koliko je learning curve težak, pa vse to. Pač to res moraš si želeti, da to delaš. Drugač ne bi, ker normalen človek bi sovražil stand-up. Rekl, ma ja, pa tako vse mi je okej, okay, ampak veliko rajš jahan konja. Ker človek bi sebe dal čez to vse, veš, pa ne, pač fora je, da mi smo res nekako zaljubljeni, I guess, v ta art form, ne. Krasno, zdaj že neka umetnost. Umetnost. Ne bomo šli v to, ne. Le, fora te, da pač open micer faze, kakor sem še kar jaz, ne, vidi je najbolj to, da se vozim 2 ure v eno smer, zato da sem 5 do 10 minut na vodri. To fucking ni logično. To ni logično, sploh, stari. In tam so avto, vse še meni s folkom, kdaj je sam to je 10 minut, ko jih oni vidijo. Daj mi povej, koliko ur ti daš v teh 5 minut. Oh, koliko ur dela. Sake. Razlaš, ne, ljudje ne vejo. Koliko ur dela ti daš v svoje 10 minut materiala? Mislim, težko je klasificirati, ampak vem, da recimo v 3 urah lahko napišem 5 minut, kukor se pol zoža na 2 minute, kukor sprobam na vodo. Ja. Pa je to material... Pa to ga sprobaš, pa ga pa naslednjič sprobaš, pa spet nekaj... Pa spet režeš, ampak, yeah. A veš, tudi preden prijem sploh do tega, da napišem 5 minut, so pa, a veš, beležka pa ideje, pa si nekaj zapisuješ, pa pol probaš razvid. Proces je fucking dolg. Je, ne? Jo, ja. In pa se pilaš nekam. Ampak je nekam. Fajn. Ja, ampak je... In pa se pilaš nekam in pa ti ta razlož, ej, stari, veš, ko zanč, tale, tvoj joke, jaz sem pa to imel pred 5 letom. Fuck you. In je bilo boljš. Škaj pora? Sam to se bo zgodilo, stari. Počasih se zgodijo iste ideje. Čist... Ja, valjda. Stari, ti tap, kar je pa, da vem ko, pa veš, zdaj je Roglič, ki bo kolesar Roza Majčka. Cela Slovenija imela na Roza Majčko, ker je na prvo žogo pizda, fucking joke, ja. Veš. A, same, včasih se zgodi nek element. Nekaj se zgodi v Sloveniji. Se, I guess je to kjerkoli po svetu. Ampak se zgodi v Sloveniji, ki je... ko se nekaj zgodi in pojmejo vsi fore na to. Una roka. Ja. Zrvajanca pa vse to. Takrat jaz na Twitter ali pa na Facebook je bilo tako, kot jaz na Open Mic. To smo se, ja, tako je bilo. Ja, z Jernejem pa Alešem smo se takrat pogovarjali, ker smo lih nekaj delali in takrat se je ta roka zgodila. In kamarkoli se je šel, so bile sam folka probava fore. Pa še res je bilo tako, da greš na Open Mic. Cela Slovenija ima Open Mic na Twitterju pa na Facebooku. In uživo, ko se pogovarjajo, ja, o tistem rezanju roke. Tako da tist, in ni vse dobro. To bi si mislil. Ja, tako da, ko delate te fore, no, tako je bil stand-upper, če noben to ne lajka. Oh, fuck. A si stand-upper, če noben da posluša, da stopa? Ja, si. A si? A si. A veš, a drvo pade, tišina, ali kaj že tist. Razumem, referenco. Ne vem, jaz bi rekel, da... Ti si bil nek filozof včasem, ali neki tazga, ali teolog, ali kaj že bil ti? Ja, jaz sem še študirati filozofijo pa teologijo. Bravo, to. Ja, no. Sam nisem zaključil. Ja, sem bil normalni, pizda. En toko je, ni? Dobar, ok, to je normalno. Ne, to mislim, veš, stand-up rabi publiko, ne? Ne moreš sam nikoli
Tako da, če imate veš, dve ure materijala spisan, ga moraš navodariti probati pred folk. Ja. Rab publiko. Če govori sam sebe, pa si sam sebe smešen, pa ne vem. Ne. Kaj fora, ne? Dosti je smešnih ljudi. Recimo, jaz, ko sem, ko sem bil mulc, sem bil ful Time Joe. ne, to sem mislil, da už dobe ne rekel. Sem se bil tudi jaz bajsi, veš. Lepa, da rekel. Mislim, ja. Tudi. Gledaj, si bil mulc, si bil. Fuck you. Red ga vam, ful. by the way, jaz sem en centimeter večji od njega. Jaz to bom, da se to vidi. Tlaso bo stran. Pa on v klobuk. Jaz sem 20 kil težji od njega. Upam, da se to vidi. Zemlja je okrogla, what the fuck, stari. Kaj sem okay. Mulj, sem bil ful, ta, veš, v šoli pa to sem bil ta malo, sem se zdaj bavil, ta malo class clown, vse to. Ampak nisem bil najbolj smešen. Najbolj smešen je zmeraj en drug bil. A veš, nekdo drug, ki se sploh ni s tem pol ukvarjal. Ljudje so velike smešnih ljudi tam v Duni, ne? Dejansko imaš, a veš, tudi dosti ljudi, ki gledajo kakšno stand-up, se tako, ja, veš. Jaz sem na šihto ful tako, ja. Sam biti smešen med friendi, ali pa med sodelavci, ki imaš neko spostavljeno, a veš, neko okolje je, kjer so pravila pa odnosi je znani, ne? Nek kolektiv, sošolci, friendi, whatever. Biti smešen tam je čist drugače, kot gledati pred 200 neznancev, pa probati biti smešen tam. Ne. Zato je zmer nekak ljudi, ki so smešni, pa ki malo tako, pej, stari, prid probati, stari. Cel proces je zelo zanimiv, tekom tega definitivno odkriješ, kdo si kot človek, ko se peleš. Mi dva s Gašmerjem smo enkrat šla z enega nastopa, nekje na Koroško, smo šla na nastop, so ga tako, kakor da so ga pozabili zorganizirati. Organizatorji so se zmenili vse, pa so pa pozabili oglašovati ali nekaj. Nekaj so zajebali. In pa so nekaj klicali tako 4 dni pred nastopom. Ja, bi videl prišla. In mi naprejo na un nastop in je bilo tako weird, ker je bila tam polna terasa ljudi, ki niso vedeli, da boste... Oni so to prvi, so praznovali, oni ste dan. Noben ni vedel. Pa so nam dali en odar. So bile neke marele nad nama, da so mogli tako čepet, da so folk sploh videl glave in pa so govorili material. No ben, to ni bilo, a ve, to ni bil nastop, to je bilo masakr. To so z tega nazaj so šla samo v tišini, pa se to je odpocila. Pa so se pa ustavila, pa so se malo razpisila. To je bilo weird. In takrat spoznaš, kdo si, pa kdo so tvoji prijatelji. Je bilo na moj rojstni dan, na ta nastop. The best, to je to, stari. Fuck. Dej še en tek, no? Še en tek. Ne, the best. Še en tek bi mogel, ja. Še en tek, stari. Čeprav ta moj rojstni dan je dober, ne? To je bilo res. Enga vmez, a ja, bilo res. Nekaj, ja, res je bilo. Nekaj bi mogel še vmez, ja. Nekaj še vmez. Nekaj še vmez, ja. Ja. Mogoče to, ne, to bi mogoče lahko bil bit. To bi bil bit. Zdaj sem se spomnil, ja, bilo je na rojstnem. Enkrat so bila pa na, se to je pa brigant naredil, celo bitje naredil iz tega, da so bila. Kaj je bilo? Dan, ja, ne. A veš ta bit? Vem unga, kakor sta šla s papičem v Kranjsko goro. Kao. Ja, pa mi je te, dan, jabok ali nekaj taga. So bila isto na eni veselici, ki so ja. Naredali med... Med ene, ki so ponašali isto kamlakarja, pa meni, ne vem, neki so dali 20 minut za smeh, pa ure za smeh ali nekaj. Folk je sam, tam so, mes, ki so nastopili, večina folka gledali pršut, zato, ker če si uganil, koliko tal je pršut, si ga lahko doma vzel. Priznam, da sem več gledal pršut, ki pa nastopil ostani. Oh, the best. Sašo, ful ti hvala, vem, da imaš danes še ful stvari. Tako, ne, nimaš. Danes, ne, ko, pič pa še naprej, ali ko? Če imaš še kaj zaprašati, daj vprašaj, dvom, da bom še nazaj. ne, lahko, v redu, kar, mislim, bom maile imam zapisati danes, pa vse to. Ja, okej. Okay. Danes nima nastopa, kar ko hočeš. Nimaš nastopa, stari, daj mi pove, kako se fucking zdrži ta december. Najprej pove, kako delaš decembra, da folk sploh se zaveda, kako komik dejansko dela lahko. December je težak, ja. A ja, to si kar odložil, a greš lulat. December je tough. December je ful veliko stvari. Poleg normalnih nastopov so še
novoletne zabave, firm, pa tako naprej. Takrat se res veliko dela, no? Pač, ne vem, zdaj, ne bi o cifrah govoril. Pač ful, pač dnevno imaš nastop. Ja, vsak dan, skor. Ja. Zdaj odvisno, pač prejšnja leta sem še kakšnega več naredil, leta sem pač imel ta luksus, da sem kakšnim stvarim. Pač ena stvar tega, da del časa to delaš še včasih, da imaš luksus, tudi reč ne. Jaz mislim, da je to ta najboljša stvar. Zato, ker če res vse, ker je bil en trenutek, oziroma nek čas je bil, ker smo pač pograbili, kar kol smo lahko delali, zato, pa to je naš job. Ne. Pa, kar imaš kdaj kakšen luksus, reč tudi ne, to je ful dobro. Zato, ko včasih se rabiš tudi malo spočiti, pa pisati šale, pa malo tudi ne pisati šale. No. Ampak december je tough, no. December je za vse. Takrat vsi delamo, ful delamo, pa vsi sam jamramo. Tist cajt, ki ne delamo, sam drug mu jamramo. Kako imaš pa ti? Ja, ne, ker že drug na stop danes. Gremo, zdaj sem penal mu cele, ne vem. Pač ful jamramo, no. Ampak kako zdržiš vse ta, ne, pritisk? Pa se delam, kar rad delam, veš, se ni. Mislim, ma kdaj se voziš stari iz Kopra, kakor je super, ali pa Lendavek je tudi super, ne? Imaš ono tako, a res sem mogel zdaj le še tole jeti, pa imaš pom kurat samega sebe. Ja, ajde, kako se zmotiviraš za vse te nastope, to? To je moj job. Mislim, ni, jaz dvomam, da je ljudje, ki to gledajo, če imajo jobe, ne, sem rekel, dvomam, da ljudje, ki to gledajo, da imajo jobe, ne. Dvomam, da ljudje, ki to gledajo in imajo jobe, da so vsak dan, da so ful vsak dan, na službi. Ja, norma, jej. Pač imaš dneve pa situacije, ki niso najbolj idealne, ampak še zmer priješ pa narediš, ne. Tako da je to isto, to je pa job. Pač kdaj imam, je the best, pa sploh me nečne mod, kdaj te pa neki mod, sam še zmer, to niso krivi ljudje, no, čas tudi so, ampak tudi niso, ne. Čas se kaj doma samo prineseš, ampak trik je, da pač ti nastopaš tako, kada ni nič, ne. Kada ja. Ni, kada sem, isto vesel sem z njihove perspektive takega nastopa, kakor enega, na kjerem res uživam. Znako pač, to je moj job, again. Ja, ja. Ampak recimo, zdaj decembra, ne, se ga veseli december, ljudje malo napijejo, ja. Pa priješ ti. In si ob 10. zvečer malo presenečen je tam stand-up. A to smel letos, ki je scen? Ja, imel je. Ja. In to povej, stari, kako? Ja, točno taka situacija, ki si zdaj rekel, presenečen je zdaj pa stand-up, ja. Je lahko, to je lahko ful dobro ali pa ne dobro. Ja. Skor ni umestne. Vse situacije letos, ko sem jih imel take, so bile res ok. Je šlo vse ful dobro čez, ja. Ampak vse pa zgodi valjda tudi, da ni. Mislim, ker to je tako pač, zmer, ko ljudje, za stand-up rabaš malo fokusa, bolj, ko ljudje pijejo, manj je tega fokusa, pač, a ne. Zdaj pač, koliko se ti prilagajaš po vse. Pa, a prešaltaš pol na one-liner ali pa kitazga? Ja, če le lahko. Odvisen pa, je zdaj, pa crowdworka je, ne, pa to malo. Ja. Odvisen spet, kakšen je folk, ne. Če imaš ti tam ljudi, ko so vsi, nekomenimo se nič ne da, ti crowdwork nič ne bo pomagal, veš, ne. Ampak, ja, igram se z materialom, poj. Zdaj pač one-lineri so lažji, zato, ker ni treba slediti zgodbi. Sam pač, a veš, nimam pol ure one-linerjev, a ne. Pač malo kombiniraš, ja. Malo skačeš. Je pa luksus tega, da imam, da sem toliko časa, I guess, da imam kar nekaj materiala, s katerim zdaj trenutno delam. Imam tudi dva seta, ki jih trenutno, a ne, imam normalen set, imam črn humor set, ki smo ga letos tudi ful tega črnega humorja delali, tako da poj lahko malo, a veš, malo skačam levo, desno, se pravi, to je skoraj ura materiala, to je več kot ura materiala, ker ga trenutno delam, ko nastopam okoli in imam kar nekaj za materiala za sestaviti 25 minut in set. Ne. Pa se ti kdaj naredil, da sploh nisi imel pozornosti publike? A veš, da so med sabok seta povedal, so si že začeli prebijati svoje vaške vice. Kaj imaš ti s temi vaškimi vici, to je še drugič, kaj jih zdaj omenijo? Stari, zdok snemam grozen nastop z vaškimi vici. Kašen vici, kaj je bilo to? Neč vici, vici. Ne, vici, ja, sorry. Kaj je, kašni vaški vici? Aha, slip malo, ne? Ne, smo pijančkami. Ne, povej, kašni vaški ne, vici. Ne, folk je bil pijan, stari. In ja? En je pač, pustimo to, da je heklo na polno, ne? Pak se ga dal porihtat, pač sem ga nisem mogel. A si ga uničil? Nisem ga, stari. Nisem ga mogel. Nisem ga mogel. A ja, je bil tok pijan? Tok pijan, stari. Ti tukaj niš tekel, da ga jebem, pizda. Pa se tako folk tamo ne, no, pa ja, okej. Okay. Nisem ga uničil, nim nam tega še oseb, v glavnem, in oni ostali so začeli pa prebijati joke, potko, da je stari, v redu, to je moj cajt, jaz grem dolje, čau.
Se je že zgodil enkrat. Ja, enega taga v decembru sem imel, kaj je bilo. Sam pa što je tako, veš, kad daš... Dobar, ti si imel prav stand-up, da je folk prišel na stand-up. Ali si imel za film? Kao stand-up. Kao stand-up, kaj to pomeni? Ugostili, da smo se usedli za dve vizi. A ja, ja. In zdaj bo stand-up. Tada. Napovedano. Napovedano, ja. Ali ste ga pil tam? Ne, napovedano. Ne, povej ti, napovedano. A ja, okej. Okay. Ja, vse se kdaj zgodi. Mislim, zdaj drugače, zdaj, ja, veš, ka... Se zmeri en luksus tega, da si recimo malo, da smo imeli skeče, pa da si kdaj po TV-ju, pa to je ta, da pa ljudje malo že, a veš, kaj si na odru, te malo hoče tudi poslušati nekak. Sem pa čakal, da se zgodi. Mislim, situacije so, veš, sem bil na enem nastopu, ki ni bil stand-up poanta tega nastopa, ampak so me hotel vmes. Pa, lej, če niso direktorja poslušali, kaj jim je povedal, da bojo dobili povišice, pa tudi ne bojo stand-upa poslušala, veš. Pač folk se je hotel, drugač, včasih pač se folk hoče sam na konc leta sprostiti, pa pač se napiti, pa pač to naredijo. Ne. Eni se hoče vsak teden sprostiti, pa napiti, ali pa vsak dan. Pač ne moreš jih ustaviti, pa mogoče to ni najbolj za stand-up, ja. Ampak je pa zelo redko, da te ne poslušajo. Mislim, se mi zdi. Mora res biti splet okolišče in res tak, da to gre nikamo. Ha, v bistvu pa ni bil tako fiks odločitev, ok, zdaj bom pa komik, pa odrežemo vse, ampak je bil nek proces, kakor je trajal. Ja. Mislim, zato rečem, da sem jaz komik, ker sem delal ful stvari povezane s komedijo, tudi, ker niso specifično samo stand-up ali pa karkoli ne. Zato, ker, again, iz impro prihajam, mi smo pač, to je zelo tak tim, element, priješ na odr, so drugi s tabo, ustvarjamo, vidimo, kaj se bo zgodilo. In tu, če na gre kaj, skus ti en drug netr skoč, pa smeš naredi, glih podar to. Ne? Česar ni v stand-upu, razen če imaš kakšnega genialnega heklerja. Ja. Ali pa double act tudi ni v veliko Sloveniji. Ja, mislim, z Berganom smo nekaj probavali. Ja, ne, par nastopov smo imeli skupaj, pa so šla še naredite na 10 minut skupaj, malo se bat, vse to. Pa to ste se rostala pol drugo drugega? Ja, tudi, ja. Pa malo tudi skupaj, en joke so probali vsak smal. Svoj perspektivo na neki dati, pa tako pač. Double act, to je kar zanimivo, zato je čist druga dinamika. Sam itak ne bi to rekel, da je double act to razvita ali pa karkoli. Probala sem, parkrat so šla na odr, pa probala ena stvari. Prej si Dave Attella omenil, Bumping Mics, ne? Ja, vse to. To je kar, tisti je kar majka. Tisti je Glejte, Bumping Mics. Škaj je fora, ne? Pač, ko smo mi začenjali, ni bilo open mic-o. Sploh ne? Ne. Ni bilo. Mi smo začeli, ko se je stand-up začel, smo hodili na nastope delati nov material, pač ni bilo... Dinarčki. Nimam pojma, kaj delamo, sam bote plačali. Ne vem, če bili. Ajde, okej. Okay. Ne, mislim, ni bilo open mic-o, ni bilo tega, da si lahko testirati, kar pomeni, pa tudi ni bilo folka, ki bi to gledal kot... da bi bilo toliko ljudi, ki zdaj, ki hoče to. Ja, ja. Kaj res, ko gledaš open mic-e zdaj, ful velik ljudi proba. Večih neha, mislim, velikih neha, eni pa pač se razvijajo naprej, pa bo čas pokazal, a ne. Ampak več ljudi zdaj proba, kakor jih je takrat sploh bilo, a veš. Ja, ja. Več ljudi zdaj neha, kakor jih je takrat sploh bilo. Valjda, se veš bazen, ne? Ja, ampak je pa tudi v mesec izgodil par storine, pač si imel komike, ki so prišli na TV, pa so prišli iz tega, ja, njega sem pa gledal tam, v lokalu, kaj je govoril smešen, veš, pa bi kar nekrat vodil talente, ne. Tukaj govorimo o Valiču, ne vse. Stokalni bil, ne, to je bil ta prv, kaj je bil, kaj delal stand-up, pa prišel na TV, pa, ali pižama je tudi v vseh medijih, pa milijon stvari dela, pa tudi, veš, ne, on tudi iz impro, ne. So časta se vidjo dosti zabavila, kao padel on pa to, ne. On je bil mentor moj v Šili, šolski impro ligi, ko smo bili v gimnaziji. Je bil naš mentor, ja. To se spomne, še tudi po Beletrina, veš, ko smo tudi skrdelali, bi ti tudi kao, jaz bom velik pižama varianta. Ja, ja, ja. Tisti je bilo, okej, to je bilo 10 let nazaj. To je bilo res dolg, ja, ja. Ja, ful. Ampak je bilo fajn. Ja, lušta je bilo. Pa material sem lahko testiral. In to... Nisem ga. In tudi
preko povezovanja je možakar, isto ko pižame, pižame tudi ni vepisal, ja? Zdaj še en rešil, šel mi, pižame tudi ni vepisal in je izsek iz njiv testiral na publik. Ja. Až kot povezovalec je povedal, haha, je malo njiv, pa, ja. Pa gremo na zgodbe. Kot povezovalec tudi, ja, ja. Fore testiraš v bistvu, ja. Tako da, aha, ja, to je ena tehnika bila. To je ena tehnika. A si tudi že delal kot povezovalec, ki še ni bilo open micu, pol? Ja, to sem delal dosti, ja. A ješ pa se potem malo sprobaval, no, ker je šlo, ne? Se pravi, si jemo dejansko publiko. Ja, v bistvu fora je, da smo največ, ki bi rekel, da sem nekaj testirali, mislim, kako sem, kje sem največ se naučil fore pisati, pa vse to je bilo takrat, ko smo pisali za Vitim Pajera show, ko smo, dejansko je bilo treba sproducirati x število šal na teden, pač kad to so rabili od nas. In sem, je bilo treba dostati toliko šal, ne. Se pravi, takrat se je najbolj, smo se vsi, se pravi, to je bilo, to smo pisali, jaz, Bohan, Rok Puhinc, za tiste, ki ga ne poznajo, kot Bohan, Puhinc, ja. Ja, ja. Jernej, Celec. Aleš Novak, pa Perica Jerković, smo pisali originalno prvo sezono, pa se je pridružil še Gašpar, Brigant, pa mislim, da je bil še Vasko takrat, sta začela skeče pisati, pa še, mislim, da sta bila Dule pa Mir za tudi, ki sta delala druge še skeče. In pač to je neka taka, in tam smo pač to, ko smo, takrat smo res pisali, ne. In tam se je, tam ta frekvenca pisanja, ko nekdo, ko drugače, če ti zase pišeš, ali pa če za nekoga druga pišeš, ker če zase pišeš, si prej dovoliš, ja, pa danes ne moram, pa nekaj ja, se, pa ja. Nimam idej, pa to, ko pa za enega druga pišeš. To je pa norma. Norma, ne. Tako da, pač, tam smo se res vsi smo ful se naučili pisati, on demand, zdaj treba, tukaj treba narediti, sve to. Tako da vse ta proces, ki ga načeloma zdaj dobiš po moje čez open mic-e, pa to, ne, smo ga mi tam imeli malo nasilno, zato ker smo mogli napisati, pa vdati, na tle imaš 6 strani jokov, ponedeljek do povdne, veš. Perspektiva časa je vredna zlata. Se pravi, kad nazaj pogledam na šale, ko sem jih govoril takrat, kaj ste, 9 let nazaj, koliko sem zdaj rekel, to je grozen, jaz gledam te šale, pa sem tako, kaj jaz sem to govoril, no? A veš, kaj mislim, ja. Pač, ta. Sam mi bo tudi luksuz, zatem ben tudi še ni poznal. Ja, ampak... Ker je morbit dober na svet za mlade komike. Ne prehiter rada. Ne, fa... Ja, to itak, ja. Ampak... Na easy, ej. Ne, fora te, da vse in ko govoriš, itak se folk do zaporu, ko ti poveš, veš. Ja. Pa itak, če bil kak dober, pa reče, sam un joke je pa ful dober, ampak pa ne to od kolega. Ne se, če bo, če se kdaj to... Ja. Zanč je Brigant prišel do mene, pa rekel, ej, zanč sem bil, na enem koncertu, nekaj. Pa je prišel en model do mene, pa rekel, ej, una tvoja, Brigantov reče, una tvoja šala z unim... Zunimo, kad te zasleduje na avtocesti, je fantastično. In me Brigant pogleda in mi reče, ej, stari, to, ki bil vesel, da me je srečil, da mu nisem imel srca povedati, da je to moje, da je to tvoja fora. Top shit. Sem bil sam spod... Ne, zakaj bi mu ničel? On je bil happy, lej, vedel. A postopil kontakt s svojim idolom. Ja. In ga on najljubše šale od drugega. A misliš, da meni Nino Ben še rekel pižama in ali Juri Zrnec, odkar se je on zredil, stari. A se je? Ja, no, dobro. Zdaj, sem jaz v reklami za Tušpik. Come on, Zrnec je zredil, ja. Ja. Dobro, zdaj že obrekujeva. Glavno... Ne, ampak na dober način, rado imamo vse. Rado imamo. Obrekujeva, ja. Ja, fora tem, da baterije bez jebe tlele vidim na snemavk, veš. Ok, nekaj sem ti mogel še odgovoriti. Nekaj sem... Tvoja najljubša barva. Ne, grozen. Modra, zelena, ne vem, ne, roza, to je bil ta nasvet za majkarje, ne, da je itak vse en, ko govoriš, ti se pred tem si govoril, ja. Pa kuk nis ponosen več na joke, ki si čez prizmo časa gledal. Pa to je zmer fajn nazaj pogled, ja. Ampak ne, hotel sem reči, če boste stand-upi ratali, pa boste uspešni, pa vse to. Ne se začeti bot. Ne jeti na odr, pa neki se bot testirati nove stvari, zaradi tega, ker kao, ne, pa ljudje me poznajo, pa ne, pričakujejo neki, pa... Ne, stari, celotna poanta tega procesa stand-upa je, da probavaš nove, da iščeš nekaj novega, kaj boš povedal, da raziskuješ ali sebe, ali svet, ali karkoli, na smešen način, valjda. Tako da ne se bati.
ne se obremenjivati s tem, kaj ljudje od tebe pričakujejo, whatever. Tvoja naloga je, da si smešen in smešen boš tudi seb, tako če se boš, če se boš naprej razvijal. Razvijal se boš pač tako, da boš probal nove stvari. Tako da ne se obremenjivati z vsemi stvarmi, ki ti bo svet govoril, da se obremenjuj. Sam pejte s tem, kar hočete pač povedati, I guess. Dobro, pa bote smešni, ja. Dobro, zaključek, stari. Ah, thanks. Povedite to, kar hočete povedati. Ja. Najlepša hvala, Sašo, stare, se vidimo. Čau. Ej, čau.